Lep pozdrav, tukaj Blaž. Danes pa bom govoril na temo enega spoznanja, ki sem ga doživel, ali pa ki ga spoznavam vedno znova. In sicer to, da če se jaz ne premaknem, pa nekaj naredim, potem se nič ne premakne, pa nič ne naredi. Se pravi, ko jaz vidim neko zadevo, da bi jo bilo treba narediti, da bi se jo dali izboljšati, da bi se jo dali spremeniti, tako da bi bila za vse boljša in tako naprej, potem v večini primerov moram to jaz narediti. Jaz samega sebe spremeniti, se premakniti, začeti delati na tem, da uvedem to najprej v lastno življenje in da potem dejansko s tem, ko sebe premikam, začnem premikati stvari tudi pri navzven. Dejansko to se ne naredi kar samo od sebe. In tudi drugi ne bojo namest mene tega naredili v večini primerov. Tako da recimo, kar se tiče uveljavljanja politične rešitve v smislu UTD-ja oziroma zagotovljenja življenjskega dohodka. Recimo, je veliko ljudi, recimo, ki to podpira, ki jim je to všeč, ki bi radi, da se to uvede, ampak enostavno se ne. Sploh še nimamo politične stranke, ki bi to imela kot bistveni del programa. Ne, imamo že recimo društva in tako naprej, ki podpirajo to, ki se nekako zauzemajo za to idejo, ampak logični korak je, da rabimo za to politično stranko. In če jo ni, jo moramo narediti. In to je zelo jasno, tako, ker drugače ne moramo upeljati tega, ne, ker drugače bi lahko edino lahko prosimo v nedogled one, ki so v politiki, da bi uvedli namesto nas ta sistem, ampak očitno je, da ga ne bojo. In, ali pa lahko bi pa, ne vem, izvedli državni udar z vojsko, pa potem, ali kaj. Ampak logično to ni sprejemljivo. Tako da edina rešitev je ta, da ustanovimo svojo politično stranko, ki bo imela v programu točno to. Uvedbo zagotovljenega življenjskega dohodka oziroma univerzalnega temeljnega dohodka. In ker noben tega ni do zdaj naredil, sem enostavno ugotovil, da moram jaz. In sem začel delati na tem in sem že skupaj s kolegi seveda tudi spodbudil zadeve, tako da zdaj smo že na tem, da bomo lahko res v kratkem začeli zbirati ustanovne podpise za ustanovitev stranke, katere glavni cilj bo uvedba UTD-ja oziroma zagotovljenega življenjskega dohodka v Sloveniji. In tudi na vseh ostalih področjih je podobno. Ko vidimo nekje nek problem, neko zlorabo, ko vidimo, da se lahko nekaj popravi, nekaj naredi boljše, drugače, boljše za vse, potem moramo mi biti tisti, ki začnemo delati na tem, da se to res zgodi. V okviru naših zmožnosti pač. In če čakamo, bomo čakali v nedogled. In to je to temeljno spoznanje, ki je zelo pomembno, da pridemo do njega, ker enostavno, če se sami ne premaknemo, nas ne bo noben drug premikl. Mogoče bo kdo poskusil, ampak če se sami ne bomo, ne bo se nič zgodil. Tako da to velja na vseh področjih. Če čakamo, da bo nekdo drug, tako kot zdaj recimo, ok, jaz se zauzemam, da bomo ustanovili stranko in uvedli UTD in zagotovljen življenjski dohodek, ampak jaz tega sam ne moram narediti. Tako da če boste zdaj vsi ostali mislili, aha, se zdaj pa to on dela, se to pa zdaj v redu, bo on to naredil. Ja, ne bo šlo. Tako da vedno velja, dok če vidimo, da je treba nekaj, da se da nekaj narediti, spremeniti, popraviti, tako da bo najboljš za vse, potem moramo sami začeti na tem delati. Če ne, ne bomo nikoli tega dobili, doživeli, nič. Tako da, ampak je zanimivo, da večina ljudi, večinoma se tako obnašamo, ne? Da vedno prelagamo odgovornost na druge, se jezimo na druge, bi radi, da drugi nekaj spremenijo, pa popravijo. Druge krivimo za to, da so stvari take, ko so. Ne? Namesto, da bi videli sebe kot tistega najbolj odgovornega, da začnemo nekaj spreminjati, izboljševati. Ravno zato, ker smo mi tisti, ki smo videli, da se da. Ki vemo, da se da. In ki vemo, da je nekaj ni tako, kot bi lahko bilo. Tako da, vabim vas, da začnete dejansko delati na tem, da sebe opolnomočite, da vidite, da spoznate dejansko to, da se nič ne bo zgodilo in spremenilo, če ne bomo mi, če ne bo vsak izmed nas sam
sebe začel spreminjati in usmerjati v tej smeri, da se bo kaj spremenilo. Tako da, z tega stališča mora vsak izmed nas pogledati, ok, kaj jaz počnem vsak dan? A se samo zanimam za svojo lastno zabavo ali še za kaj drugega? Ali samo krivim druge ljudi, pa čakam, da bo nekdo prišel pa nas odrešil, ali jaz kaj delam na tem, da bomo dejansko spremenili stvari, tako da bojo za vse najboljše. To se mora vsak izmed nas vprašati, samo odkrito, in potem začeti sebe spreminjati. In tako, hkrati isto samo odkrito. Ne se zdaj na glavo staviti, ampak pogledati v kontekstu, ok, kaj so moje obveznosti in kje imam prosti čas in kje lahko namenim svoj čas, da se začnemo ukvarjati s stvarmi, za katere vem, da jih lahko naredimo in s katerimi bomo posledično dejansko odstranili oziroma preprečili zlorabo življenja in zagotovili vsem dostojno življenje. Če bi vsi to naredili, če bomo vsi in ko bomo vsi to naredili, pa večina ljudi, bomo vse zlorabe in probleme na svetu odpravili v roku parih let, bomo vsi urajali na zemlji. Ampak dokler bomo pa samo kot neki živi roboti vsak dan ponavljali ena in ista upravila in se podrejali našim čustvom in umu in strahovom in čakali na druge, da nas odrešijo in čakali na politike, da kaj spremenijo in tako naprej, tok časa ne bo se nič spremenilo, ampak bo samo še slabše. Tako da, izbira je očitna. Lahko samo čakamo, da bo še slabše, ali pa dejansko sami začnemo delati na tem, da bo dejansko družba se izboljšala, da bomo zagotovili družbo, kateri bo dostojno življenje vsem zagotovljeno. Ok, tako da, hvala za danes, se vidimo naslednjič in lep pozdrav.